Sem Tine Logar, bivši urednik Cankarjeve založbe. Svojega očeta, doktorja Tineta Logarja, enega največjih jezikoslovcev v Sloveniji, se spominjam kot človeka, ki je imel srečo, da je strokovno rastel ob doktorju Franu Ramovšu, ki ga je usmeril v raziskavo slovenskega narečnega prostora. Kakor smo se otroci črno šalili, je imel srečo v nesreči, da so mu po času Informbüroja, katerega žrtev je bil tudi on, žrtev pač kot zapornik na Golem otoku je bil tudi on, da so mu prepovedali delo vse povsod in da ga je dr. Fran Ramovš potegnil nazaj na Slovensko akademijo znanosti in umetnosti ter ga usmeril naprej v nadaljevanje študija slovenskih narečij. Tako je verjetno kot edini človek do zdaj zapisal več kot 200 slovenskih govorov, prekrižaril Slovenijo po dolgem in počez s kolesom, peš ali na motorju, raziskoval govore in pripravil mrežo in načrt za delo na raziskovalnem področju, ki poteka še danes. V njegovem življenju je imel, kljub temu, da je izkusil zelo, zelo, zelo težke trenutke, od časa, ko je bil interniran med drugo svetovno vojno v taboriščih v Italiji, do tega, da je preživel torturo Golega otoka, je našel svoje največje veselje v delu z mladimi študenti, potem v druženju s svojimi kolegi na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti na Inštitutu za slovenski jezik in v svoji družini, kjer mu je vsa leta tudi v najtežjih trenutkih stala ob strani njegova žena, dr. Boža Sernec Logar, in s tem preprečila, da bi ga mučenje na Golem otoku dokončno zlomilo. Sam in z njim skupaj vsa družina smo bili ponosni na njegovo odločitev, da se pridruži odporniškemu gibanju in to takoj na začetku, že konec aprila 1941, da deluje v OF-u in da bili smo ponosni tudi na to, da je z nekom veliko trdoživostjo preživel vse težke trenutke v taboriščih, ki so sledila po tem, ko so ga izdali v Sloveniji in da je preživel po vojni potem tudi najtežje dneve in mesece na Golem otoku, kot nedolžna žrtev, ki je bil tja poslan brez sodnega procesa in nikoli ni bil niti seveda rehabilitiran zaradi tega. Tisto, kar je sta čutila in on, in njegova žena, dr. Boža Sernec Logar, kot eno grenko spoznanje je bilo tudi to, da praktično vse življenje v posameznih strokovnih ali drugih člankih nista bila omenjena, bila sta sistematično črtana. Ko se je govorilo o začetkih slovenskega partizanskega zdravstva, je bilo mamino ime zaradi očeta vse skozi črtano. Šele v res poznih letih in po osamosvojitvi Slovenije se je začelo pojavljati. Tako da ona, kljub temu, da je bila med prvimi petimi zdravniki, ki so se pridružili osvobodilni fronti, ni nikoli bila nosilka partizanske spomenice ali česa podobnega. Ni prav tako ne oče, ne? Čeprav sta bila oba dva od začetka. In tudi nikoli se ni povedalo, kaj sta vse počela in pretrpela recimo v časih vojne.